nadzor varnostnih obveščevalnih služb, analizirali varnostno situacijo za državljanke in državljane Slovenije po zadnjih terorističnih napadih v Parizu. Enotna ugotovitev vseh gostov je bila, da se varnostno okolje spreminja in to žal ne v dobri smeri. Dejstvo je torej, da Slovenija sicer zagotovo ni primaren cilj kakšnega terorizma ali kaj podobnega, vendar se je treba zavedati, da postajamo čedalje bolj ogroženi vsi, če že ne v sami domovini Sloveniji, pa na potovanjih v velika mesta, kot so Bruselj in ostali, ki so pač vsi potencijalne tarče terorizma. Iz vladnih gradiv iz minulega obdobja seveda jasno sledi, da je bil migrantski val, ki je preplavil lansko jesen, velik faktor tveganja in v kombinaciji s starimi že obstoječimi strukturami radikalnega islama predstavlja pač tisti potencial in tisto grožnjo, ki zadeva vse. S tem se bo treba soočiti in zaradi tega smo sprejeli tudi en poseben sklep, zanimivo, da ga žal ni podprla večina iz vladne koalicije, vendar je bilo glasov zadost za to, da je bil sprejet, ki pa je po mojem mnenju bistven. In sicer se glasi, glede na to, da se element širšega varnostnega okolja spreminja, komisija priporoča vladi, da prouči vse možnosti za povečanje finančnih sredstev za nagradno vseh varnostnih struktur, ki so v naši državi močno podhranjene. Ta sklop ne sodi samo oprema, ampak tudi sistem izobraževanja in plačne politike zaposlenih v varnostnem sektorju, ki je popolnoma podhranjen in nestimulativen. Gre za to, da se končno začnemo opirati sami nase, da se moramo zavedati, da se je okolje spremenilo in da pač nadoknadimo ves tisti čas, v katerem smo se vsi pravzaprav zanašali v minulih letih, ne glede na to, kdo je bil na oblasti, kdo opozicija, da nas vključite v te skupne kolektivne sisteme varnosti, ščiti do te mere, da neka nadaljna bistvena pač nadgradnja obstoječih sistemov ni potrebna. Žal je zdaj tako, da se ob spremenjenih varnostnih razmerah, ob razmerah, ki zahtevajo drugačno znanje, drugačno ukrepanje, kaže, da se ta stvar še ne bo končala in zaradi tega moramo storiti vse, da se ta zamujeni čas nadoknadi. Komisija pač pristojnosti za to, da bi sama sprejemala kakršnekoli zavezujoče odločitve nima. Dali pa smo priporočilo vladi, to je zdaj že drugo te vrste, spomeni se boste, da prvi tovrsten sklep je bil sprejet tudi strani državnega zbora že pred nekaj meseci, naj vendarle preusmeri sredstva tako, da več nameni za varnost ljudi. Kajti tukaj se, domislim, zelo jasno kaže, da je varnost tisto, ker postaja vse bolj primarna dobrina. Še nekaj let nazaj bi se to zdelo skoraj znanstvena fantastika, ampak žal je realen svet potrkal na vrata nekoliko razvajene Evrope in danes pač smo soočeni s stanjem, ki je tako, da najbrž nihče ne more biti vesel tega, kar se dogaja. Migrantski val, ki je lansko jesen preplavil Evropo, se je pač postavil na tisto že obstoječo strukturo in dejstvo je, da po teh zadnjih dogodkih lahko pričakujemo, da to seveda ni ne zadnji, ne edini žal dogodek te vrste. Ste kaj spregovorili o morebitnih islamističnih celicah, ki pa bivajo, so tukaj v Sloveniji. Koliko jih je, koliko jih imajo obveščevalci pod nadzorom, je kakršnakoli nevarnost oziroma tveganje? No, vsak tak dogodek zagotovo lahko uspodbudi ali pa da idejo tudi komu drugemu. Ne. Poleg tega mnogi v teh zlasti starejših strukturah so med seboj povezani, komunicirajo in zato nobene take možnosti ni možno izključiti. Vsekakor so zagotovila vse služb, tako samih obveščevalnih služb, kot tudi policije, da so vsi znani pač v teh skupinah nadzorovani, da se torej krepi ne samo nadzor, ki pa ostaja seveda v mejah zakona, tega se moramo zavedati in zakonodaja je pomanjkljiva, tukaj bi bilo treba verjetno določene stvari popraviti.
ampak da se je tudi nekoliko krepil nadzor vse tiste, recimo temu, kritične infrastrukture, ki bi lahko predstavljala kakršenkoli potencialen cilj v primeru, da bi kdo tudi v Sloveniji prišel na kakšno slabo idejo. Okay. Hvala lepa. Hvala.